Horoskop za astrološko znamenje Devica za mesec marec 2017. Lep, prijazen in prisrčen pozdrav, drage device in dragi devičniki. No, pa ste ga tudi vi dočakali. Dočakali ste namreč ta čas, ko se tudi vi poslavljate od hladne zime in pozdravljate toplo sonce in novo pomlad. In zakaj je to tako pomemben čas za vas? Zato, ker boste lahko spet na veliko aktivni, na vseh nivojih, pa boste spet hiteli urejati, popravljati, pospravljati, sestavljati. Vi imate zelo radi namreč ta mesec, ko se prebuja in ko se začne pomladno prebujenje, predvsem zato, ker lahko spet se lotite projektov in del, ki vas razveseljujejo, predvsem zunaj v naravi. Veliko boste imeli za opraviti. Saj veste, ko se prebuja narava, je potrebno pospraviti in urediti vse tisto, kar je spalo med zimskim časom, vi pa tudi ne boste prav nič slabe volje zaradi tega, ko boste pošteno zavihali rokave in se lotili aktivnosti. Poleg tega se kaže, da boste tudi v svojem domu, v svojih domačih prostorih naredili neke spremembe, neke novosti. Skratka, dela vam zlepa ne bo zmanjkalo in pri tem boste resnično naravnost uživali. No, zdaj pa vas povabim, da uživate še malo na takšen način, da odkrijete še neodkrite skrivnosti o sebi, o svojem življenju in da pridete svoji sreči čim bolj naproti. To boste storili tako, da boste obiskali spletno stran spoznajsebe.si, tam pa boste marsikaj zanimivega našli za sebe in spoznali še neodkrite skrivnosti. Drage moje device in dragi devičniki, če sem rekla, da boste zelo konkretno zavihali rokave, da se boste podali v akcijo, ja, res je temu tako. Ta akcija bo tako aktivna in tako močna, toliko boste imeli in željo veliko vse postoriti, da morda pa čisto nič ne bo narobe, če boste pustili še kakšno malenkost za naslednji mesec april. Saj veste, da ima leto 365 dni in da vsega hkrati v enem trenutku pač ne morete narediti, zato si porazdelite delo, nikar ne hitite, poleg tega pa je dejstvo to, da boste spet drugim priskočili na pomoč. Namreč spet, vi ste pač takšen človek, da zelo radi pomagate drugim ljudem in potem vam na nek način zmanjka časa pri vas, pri vaših domačih zadevah. No, vse boste to uskladili, vendar pa najprej pomislite na svoje obveznosti, na svoje potrebe in na to, kar morate pri sebi postoriti, potem pa se podajte tudi tam, kjer je potrebno, kjer potrebujejo vašo podporo, vašo roko in vašo pomoč. Skratka, drage moje device, dragi moji devičniki, počistili boste, očistili boste vse smeti, ki so se tekom zime nabrale, in boste spet tako s polnimi pljuči zadihali. No, predno se poslovim, pa vas še enkrat povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si. Ali so vam angeli blizu? Želite kakršnokoli njihovo sporočilo? Morda pa si želite tudi vi spomladanskega čiščenja in polnjenja energijskih centrov, torej čaker? Ali pa se tudi vi želite napolniti s čudovito univerzalno reiki življenjsko energijo? Kakorkoli že, obiščete spletno stran spoznajsebe.si, tam boste zagotovo našli nekaj za sebe in pa seveda prijazno povabljeni tudi, da napišete svoje SMS sporočilo s kakšnim vprašanjem oziroma z željami, ki jih imate. Kakorkoli že, prejeli boste to, kar v danem trenutku rabite. Drage device, dragi devičniki, uživajte v mesecu marcu, mi bomo spet kmalo skupaj. Vse dobro do takrat.